Točka Avricu vselej povzroči odziv in tudi tokrat je bilo tako. Svetnike je med drugim zanimalo, kateri deli stavbe so predmet najema. To je bistven podatek. Da bomo lahko preverili, kdo je naredil napako pri vpisu površine v javne evidence. Ali že teče, ali zakaj v nespornem delu že ne teče in to je odškodnina tudi za zoper osebe, ki so podpisali to pogodbo, od katerih so nekateri tudi v kazenskih postopkih. Torej, mi bomo sledili temu, kar je tudi kriminalistična preiskava ugotovila in v teh dneh se želimo seznaniti z ugotovitvami te preiskave, ki je trenutno ima svoje nadaljne postopke na tožilstvu in na podlagi tega bomo sprejeli tudi svoje odločitve za ugotavljanje odškodninske odgovornosti. Prejšnje vodstvo občine, tako Borut Škerl, je naredilo napako, ker z Ricem ni sklenilo pogodbe o upravljanju. In Ric bi moral sam nositi del teh stroškov, ki se zdaj plačuje občina. Jaz pričakujem, da bo seveda občina obremenila Ric za strošek po odloku. Mislim, da je to okrog zaokroženo 34%. Zvišena postavka v proračunu za Ric je posledica sodnih izvršb strani najemodajalca. In sicer smo mogli zaradi sredstev, ki so nam jih trgali iz našega računa, povečati postavko za 500 000 evrov, kar je nek način posledica delovanja v prejšnjem mandatu in upam, da bomo te posledice probali čim hitreje tudi razrešiti. Postopek na sodišču poteka počasi, dogovora pa doslej ni bilo. Prvi narok glavne obravnave pričakujejo v januarju. Moramo biti pa previdni, da ne prijemo do dvojnega plačevanja, tako na nek sodni depozit kot prek sodne izvršbe, kjer nam trgajo sredstva. Občina je sicer leto za Ric odštela že 1 milijon evrov.